Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Danes je sobota in to ne kar kakšna sobota. Namreč, danes je tista sobota, ki sodi k prazniku, ki žal v naši državi, naši družbi vse bolj to ne upozabo, neupravičeno seveda, in sicer govorim o pustu, pust krivih ust je tukaj. Kako lepo je bilo včasih, spomnite se, ko so namaskirani malčki prišli na okrog, potrkali in vprašali, aj bate, kaj za pusta hrusta, dan danes to seveda vse bolj zginja, ta lep običaj, ampak sem prepričan, da pa obstaja en gospod, ki pa zagotovo ni pozabil na pust, oziroma še več, upam se iti staviti, da se na pust tudi temeljito pripravlja. To je gospod Herman Silver, jaz sem ta trenutek pred vhodom v njihovo stanovanje, v njihovo hišo in bom zdaj tudi pozvonil. Nič ni za pusta, nič ni za hrusta, gremo gamat, bek. Gospod Silver, reporter Milan. A nimamo nič, stran, a policijo kličem, sekundi. Reporter Milan. Sekundi kličem policijo, gremo, policijo, gremo, no. No. Nema odpiranja. Dobar dan. Ni. No pa jaz sem reporter Blej. Milan. Če bi lahko nimam odprli, krofa, no. Nimam nara. Herman Milan je iz radija. Kaj Milan? Iz radija, reporter. Z radija, reporter Milan, če bi lahko odprli. Dobar dan, pozdravljeni, lepo zdrav. O, Milan, zdravo, stopte na krope. Zdravo, gospa Silver, pozdravljeni. Čutek, kaj, poklične, prej na taki dan. Ne odpiram, mi za pusta. Aha, pardon, nisem vedel. Varno. Jaz sem hotel samo preveriti, ker pust na ja, pust dajemo. Zakaj vi skozi pri nas preverjate? Mi imamo zdaj tako, veš kaj, gužvo imamo mi? Sledne. Če pa imamo gužvo. Priprave pa imamo na enega večjih praznikov. To je res. Na običaj imamo priprave, nijam rače me, kdo moti. Milan, pride na krope! Hvala z marmelado, ne? Marmelado, ja. Ti bi že mogla imeti oranžne štrample oblečene. Kaj čakaš ti? Kaj čakaš? Kaj čakaš, ti moramo narediti, da vem, kaj hojte v koloni. Pustna sobota je, ne, in... Gremo na Ptuj. A na Ptuj greste. Oni trije grejo na v povorku na Ptuj, jaz pa grem v Markovce, ne. Tako vsako, ker sem kurent. A, kurent. Herman Črni Silver, kurent. Hudi kurent, z, ne. To je kako hudi, no, kaj te imate to? Črni je hudi, ne. To je izročilo ljudsko. Črni kurent z rogi. To ni za, je pa rjavi, tudi za kjer je bolj hudi, jaz ne vem. A, rogač torej, ne, Herman Silver. Rogač? Ja, rogač, kur... Kak? Pa kaj ste vi blesavi, ali kaj? No, pardon. Kako sto imena? Kurent, kurent. Kaj si mi dala v eno obleko? Ki imam obleko jaz? V omari, eno od že celo leto. Kak v omari? Kak v omari, 15.1. imaš napisano, kaj treba 15.1. narediti, no? Vonjo dati, da se lufta. In kak bom jaz zdaj v Markovcih smrdel? Pa to ti sivki, pa lavendlo, pa to, kaj imamo proti molom. Kaj si ti normalna, ali kaj? Pa to na glavo si tiša, to ti smrad. Ne, se maska je zunaj. Čuj, pa kak je maska zunaj? Kaj ti veš, da samo maska je 180 jurjo, če je črna pa z rogami? Kdo mi je to vlačo, no? Jo, pa Herman se veš od prejšnjega petka. Pa kaj vem? Prejšnjega petka, kako smo se igrala. Najdi kurem, ta se veš. Ja, dobro, maska vuni se malo, lufta. Ja. Prejšnji petek. Maska se lufta, nehaj. Kaj ste imeli? Ja, Milan Juk, mravljinci mi gre v krku se spodne. No, kaj boš nehala mu govorit? Ja, no, se nič ni. Ata, kaj se zvam, kovbojc? Kaj? Kovbojc bi bil. Ponovimo vajo. Če bote hodili v povorki in skakali, je kaka možnost? Da dobimo nagrado. In kaj bomo leto zapustili? Mislim, kaj bote vi trije? Knedli. Kaki knedli? Marelični. Kako pištolo? Kaj mi s pištolo noriš? Kako pištolo? Pa kaj bo, v šoli se bomo vsi smejali. Pa to ben te prepoznal, ne bo glavo ti v oranžno špricne, pa si originalni knedl. Aha, torej oni trije so knedli. Knedli, delal sem masko 2 meseca. Karton pa pur pena, pa samo roke, pa noge, pa glave vun gleda, ne. Aha. Pa gori, tako je glava velika, še 4-5 prezlov na vrhu, da jaz spoh ne vidiš, kje je glava super maska. In mislim, če bojo lepo hodili, obtujo, da imajo, to je taka marelični knedle, slovenska stvar, ne, to je izročilo. In oni so knedli in super sem se spomnil, res, super. Ja, jaz čestito, res, ker običajno... Herman, jaz misla, kaj če bi jaz princeska bila? Z dvema knedloma, malima. Kaj si ti misla? Princeska zima knedl. Ne, čevličke najdla srebrne. Toti čevličke, ja mali debelinki, več niso prav, kaj te tebi. To te vodenke zanotišiš. Ne, mi sramote, dela lepo te, prosim, no. Knedli ste in gotovo, daj si gor, pa to te štramble oranžne, da gremo probat po vorko. Aha, bo te povadili, ne? Ata! Kaj je zopet, Ata, no? Ata, črno barvo snajdo. Kaj ima zdaj barva veze, pusti, pospravi nazaj v omaro. Ja, no smizo, če bi me pofarbo, pa bi ja zoro bil. Pa kaki zoro, če si knedl, no? Kaj ne razumeš, kaki zoro? Kaki zoro? Pa baba, čuj, tebe bom zaklal, kaki zoro? Kaj je? Kaj je? Kaj si boš dala ti štrample gor, ali bom mogel nekoga ubit, no? Herman, veš, da sem najdla kostim. On je izpred 14 let. Ja, pa kaj zdaj, to je stara... Ti, ko si bil Tarzan, jaz pa Jane. Kaj če bi jaz bila Jane? Toto tigrasta kikljca bi mi še prav bila, samo moderček malo špala bi mi Franci mogel malo vum vzet. Mala dva bi pa lahko majmuna bila, maske sem tak videla, se dobijo. V neko žuhe bi pa tudi Franci skup zaštil.
Herman, kaj me tak gledaš? Ha, gospod Herman, se je to bil predlog, en bistvo samo, ne? Se ne, no, Herman. Herman, se jaz ne, Jane, pa ti tudi ne boš Tarzan. Neha me tak gledat, no, Herman. Reči nekaj, no. Mala dva bo ta najlepša knedla na Ptuju, kako lepo si mi naredil. Jem pa veliki knedl, pa nagrado mu dobili, ti si pa najboljši kuren. Herman, neha me tak gledat, no. No, gospod Herman, če bi vseeno pusti, gospod, prosim, Herman. Lepo, dame in gospodje, jaz zdaj moram iti. Herman, neha, dame in gospodje, to je bila še ena resnica, da naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar mar si komu smrti. Tekle je po vodo šlo na visoke planine. Tekle je po vodo šlo na visoke planine. Tririti, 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 skonga šiti, tririti, skonga šiti, tririti. Gledaj, da imam kurjo kožo, tak poje lepo. Tririti, tririti, skonga šiti, tririti, skonga šiti.